Dobro jutro. Dobro jutro. Včeraj sta se srečala Trump in Kim. Tokrat ta prav Kim. Ne Rita sta Kardashian Kim. Sicer pa je bilo srečanje po besedah Trumpa velik, velik uspeh. Dokument, ki sva ga podpisala, je zelo obsežen in mislim, da bosta obe strani zelo zadovoljni z doseženim. Lepo, na v Sloveniji je potekalo tudi eno srečanje Šarca in Tonina in Šarc je po srečanju dejal. Danes ni bil čas za zagotovila, danes je bil čas za prvi pogovor, da smo ugotovili, da so vrata odprta in to je to. No evo, tle se niso pa nadzmenili, ne? Se pravi, se je Ameriki lažje zmeniti Severno Korejo, kot pa, da se Kamenčan zmeni s Kamenčanom. Logično, ne?